Jezu. Sláva Jezu Kristu. V istý čas se Jezus pozdignil oči k nebu in molil. Sveti Oče, pohrani jih v svojem imenu, ki si mi ga dal, da bodo eno kakor mi dva. Dokler sem bil z njimi, sem jih varoval v tvojem imenu, ki si mi ga dal. Obvaroval sem jih in nobeden izmed njih se ni pogubil, razen sina pogubljenja, da se izpolni pismo. Zdaj odhajam k tebi, vendar to govorim na svetu, da bodo imeli v sebi polnost mojega veselja. Izročil sem jim tvojo besedo, svet pa jih je zasovražil, ker niso od sveta, kakor jaz nisem od sveta. Ne prosim, da jih vzameš sveta, ampak da jih obvaruješ hudega. Niso od sveta, kakor jaz nisem od sveta. Posveti jih v resnici. Tvoja beseda je resnica. Kakor si mene poslal na svet, sem tudi jaz njih poslal med svet. Zanje se posvečujem, da bi bili tudi oni posvečeni v resnici. To je Kristusov evangelij. O dveh stvarih bom želel z vami razmišljati. Ena stvar je o molitvi Jezusa, ki moli tudi za nas, o prvem redu o izbiri apostola Matija. Ko je Jezus molil za svoje učence, s tem tudi za nas je molil, da bi jih Oče, Bog, obvaroval hudega, ker niso z tega sveta, niso od tega sveta. In tu je prav razmislek. Jezus je ves čas oznanjal, približalo se je Božje kraljestvo. Kada rečemo, da je blizu Božje kraljestvo, bi lahko rekli, blizu je prisotnost Boga, svetega, tu je življenje, tu je prihodnost človeka z Bogom. Druga smer pa je ta svet in tudi Jezus pravi, vladar tega sveta je obsojen, vladar tega sveta ali delovanje na tem svetu je pa pod močnim vplivom lahko hudega duha, ki je uničevalec, ki je prinašalec uničenja, smrti, trpljenja. In Jezus pravi, niso od tega sveta. Ta svet je svet greha, to je simbol za greh ali za odtrganje, ločitev od Boga. Vendar Jezus pravi, ne rečem, da jih vzameš tega sveta, ampak da jih obvaruješ hudega. Včasih sem pomislil, da je tukaj na mestu kakšna nesreča ali pa bolezen, tisto, kar je lahko hudega za učence. Kasneje pa mi je misel pripeljala do tega, to, kar se hudo lahko zgodi na tem svetu, kjer živimo, je dejansko greh, ki uničuje moje življenje in odnos s Bogom. In Jezus prosi za svoje učence, Oče, obvaruj jih hudega. Juda Iškariot, on je zaradi sebičnosti pohlepa tudi iskanja lastnih koristi, vstopil v greh in se ločil od Boga. In kakšna je bila potem posledica, nam je znano. In tako Jezus prosi za svoje učence, s tem pa tudi za nas, da bi bili obvarovani hudega. Druga stvar, v katero bi pa želel vstopiti, je pa ob prvem berilu, ko so učenci razmišljali, 11 nas je ustalo. Manjka 12. Jezus je izbral 12 apostolov. Prav je, da izberemo nekoga, ki bi vstopil v te naše vrste, kot priče,
kot poznanjevalci, kot tisti, ki smo prinašalci Kristusa. Izbrali so dva primerna človeka in potem molili in prosili Boga, da izbere tistega, ki je primeren. Tako je bil izbran apostol Matija, da je bilo zopet v zboru 12 apostolov in so kar sami izoblikovali pogoj, potrebno, da je priča, tisti, ki je zraven Jezusa bil, tisti, ki ga je slišal, priča Jezusove obstajenja. To so na najvišje mesto postavljeni. Druge čudeže, ki so manjši, tudi če ni bil zraven, ni tako hodil, ampak priča obstajenja, tukaj pa mora biti. In potem razmišljam, ali smo mi tudi na nek način izbrani, da bi bili kot priča Jezusovega obstajenja. Razlika je res skoraj 2000 let. Nismo z Jezusom živeli, ga nismo poslušali z ušesi, nismo bili navzoči obstajenju, ko je prihajal k učencem, ampak na nek način smo lahko priče, zato ker smo mi deležni besede. Jezus pravi, dal sem jim svojo besedo, izročil sem jim svojo besedo. In po besedi, ki je Božja beseda, lahko tudi mi postajamo priče. Ko da bi bili izbrani na tisto mesto, od katerega lahko nekdo odstopi. Danes biti priča, ali je lažje, ali je težje, kot pred tolikimi leti. Vemo, da je drugačen utrip časa. Ni vedno lahko biti priča, ampak s tem, ko človek živi kot kristjan, ko svojim življenjem pokaže, da mi je nekaj dragoceno, da je zame vrednota, s tem sem priča, ker lahko že otrok v šoli, zato ker bo drugače živel kot njegov sošolec, pa ne bo rekel besede, ampak neka stvar, to je lahko neka dobrohotnost do bližnjega, ena prijaznost, pomoč do nekoga, da nekoga sprejme in ga ne zavrača, je že priča Jezusovega vstajenja, ker po vstajenju nam prinaša Bog življenje. Dobesedno nam prinaša ljubezen Boga. Tam, kjer smo, smo poklicani kristijani, da bi bili kot priče. Tudi, če je to majhno znamenje, ampak je potrebno. In ne bo ta Božja beseda nam spodbuda, da bi zmogli biti izbrani v vrste Jezusovih apostolov. Apostol, ta beseda pomeni poslani. Človek je izbran, ker je priča po besedi, ki jo slišimo v Svetem pismu, in potem poslan v svet, kjer živimo. Tudi če morda pomislite, pa se ne srečujem z velikimi ljudmi ali pa z mnogimi. To so skoraj isti. Ja, ti isti ljudje. Morda sem 2, 3 ali pa 5 ljudi, s katerimi se srečujem. Tam sem, tam živim kot priča. In lahko potem prosim tudi za Božjo bližino ali pa za blagoslov teh ljudi, s katerimi živim. Naj bo ta teden, ki je pred nami, ko se bližamo prazniku Vinkošti, res zaznamovan z molitvijo k Svetemu Duhu, da bi bili priče na tem svetu. Prosimo Svetega Duha za pravo misel, razsvetljenje, za pravo delovanje, da bi bile naše odločitve take, da bi bili vedno bolj povedani z Bogom, ne pa s tem svetom. Človek, ki je z Bogom povezan, ta človek v sebi nosi življenje. Zato vas tudi povabim, da skupaj izpovedimo. Verujem, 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 očeta vsega.